Živjo, jaz sem Anca in ko so naši orli v zraku, jaz takole navijam. Dejmo, Peter. In si takole vdahnem, ko varno doskočijo. Ampak sedaj bom zajela sapo, ker me čaka trenutno najboljši slovenski smučarski skakalec Peter Prevc. Kmalu se bodo začele olimpijske igre. Pričakovanja navijačev so zelo visoka. Ali si kaj pod pritiskom? Ja, sigurno. Ko te vsi takole nekaj zbade, kako bo na olimpijskih, se počutiš kot krompir v loncu na pritisk. Ali sploh daj pomisliš, koliko nas pred televizijami stiska besti in kriči, dajmo, Peter? Ne, to pa nikoli, saj je že v bistvu na skakalnicah vedno zelo veliko ljudi, tako da če pa še tiste štev, bi bilo pa že težko. Kako se sprostiš po tekmi? Ponavad gremo kakšno savno, oziroma računalnik. Mislim, da vse baterije pregledam, kar jih je možno, drugače pa igrce, kaj pa ne. Kako si s kolegi iz reprezentance krajšate čas med tekmovanji in med potovanji? Zelo moderno je to, da si supergekan zavežemo, tako da potem moramo kakšne vezalke zrezati. Drugače pa karkoli samo, da pregešenemo naš dolg čas. Kateri predmet si imel v šoli najraje in katerega nisi imel? Ja, najbolj bilo všeč telovadba. Tako kot vsem, ker ga pa nisem maral. Slovenščine nisem maral. Zato, ker so mi zdeli, da znam slovensko govoriti in ne vem, zakaj bi mogel se še to učiti, kakšne zgodbe so pisali. Kakšen je popoln let? Takega ni konca. Ali imaš punco? Imam. Koliko je pa stara? Stara je pa 21. Kako pa je biti najstarejši brat? Zelo dober. Noben ti prav veliko ne ukazuje, ampak je pa res, da moraš pa včasih tudi na vse popaziti. Peter je res super. Zdaj vidim, da lahko visoke rezultate dosežeš le, če si skuliran in zaupaš vase. Adijo!